Če ste pa do tukaj zdržali z mano, vas peljem pa še v Marino Novo. Živjo, lep septembrski popoldan imamo. Zaželel sem si lahkotnega razpeljevanja po ravnini, tako da sem si vzel 3 urce, da se zapeljem do morja in nazaj. Zapeljal sem se v Italijo in tako lahkotno na 70 do 80% moči, že pri kolovratu do Gradiške. Po 2-3 kilometrih te ravnine bom v krožišču zavil dol z glavne ceste. Čutim, da z morja piha nek južni veter, kar je super, ker bom z njim lažje prijadral domov. Tukaj gledamo 3. izvoz Marina Julija. Evo in še enkrat rjava tabla za Marino Julijo. Tukaj so na novo označili en kos ceste, da je bolj prijazna za kolesarje, in sicer ima na vsaki strani kolesarsko stezo in nekako so avtomobili tisti, ki se umikajo drug drugmu in kolesarjem, ne pa obratno. Italijani so dokazali, da je možno še na tako ozki cesti stisniti ob robove še 2 pasova za kolesarje, pa je še zmeraj za vse dovolj prostora. Zelo sproščujoča vožnja tukaj ob vodnem kanalu, nedaleč od tukaj se Soča izliva v morje. Priporočam obisk, možno je videti naravni rezervat z ogromno vrstami ptic, ki se tukaj zadržujejo. Tukaj smo že čisto blizu morja, približno 30 km ven iz Nove Gorice. Lokacijo bom dal v opis videa, tako da priporočam, če se boste odločili za kak izlet v to smer. Marina Julija je za mano. V Marini Juliji sem se naužil morskega zraka, okrepčal, osvežil. Zdaj pa se že lepo vračam počasi proti domu. Približno z enakim tempom, z enako močjo, na rahlo, izletniško. Skratka, super je. A veste kaj, če ste pa do tukaj zdržali z mano, vas peljem pa še v Marino Novo. To je v bistvu sosednja vas proti vzhodu, 1 kilometer stran, južno od Monfalcona. Naredimo samo en krog in gremo spet naprej. Kaj ne rečem, tudi tukaj je lepo za se ustaviti, nekako sprehoditi, prav čudovito. Monfalcon kar zabasen ob 5. popoldne. Zdaj smo pa že enkrat čakali, če se spomnite.
Ja, tako sem izkoristil ta septemberski popoldan, 74 km v 2 urah in 46 minut. Videli smo Marino Julijo in zraven za bonus še Marino Novo, si napasli oči ob morju. Opozoril bi samo na to, da je treba s sabo vzeti dovolj vode oziroma jo pravočasno tankati v kakšnem lokalu, ker pipe kar tako ob cesti zlepa ne boste našli. Hvala za pozornost in se vidimo naslednjič.